Živjo, Moni, kako si? Jaz sem razmišljala, da bi se dobili. Pa kako ne moreš? Pa saj meji tu ne pustijo. Daj, no, prosim, že 2 mesece se nisva videli. Ok, super. Prižagi čez pol ure. Čau. Kam pa misliš, da greš? Ven s kolegico. Ne, ne greš. O, ja pa grem. Ker si ti zmešana. Ven je razhaja korona. Pa kaj pol, daj mi ključe. Nimam jih. Razkužila še vzemi sabo! Ej, kaj se dotikaš mojih stvari? Kje imaš masko? Samo hotel sem ti pomagat. Nač mi nisi hotela pomagat. Kar vzem te bombone, ki so polni bakterij zdaj. Ja, v redu, no. Joj, končno. Pa ja te že celo uro čakam. Kva? Pa meni tudi niso pustili, pa sem vseeno prišla. Ja, jaz sem prišla, ti pa ne, ali kva? Wow, bravo. Kaj tebi v glavo dogaja? O, moj bog, kaj si je ta ženska res mislila, da mene starši ne pustijo ven, pač. Kako je naivna. Jaz ne vem, kaj si ona predstavljala. Mislim, kdo bi pa šel sploh z njo ven? Zakaj me je sploh klicala? Ne vem, kaj pa če ima korono? O, ne. Si predstavljaš? Moramo vse razkužiti, ja. Pač res. Groza. Ne, še budeš z mano stala. Kaj ne, kaj je, Monika? A ti starši ne pustijo ven, a? Ej, 1,5 do 2 razdalje, prosim. Kaj pa vedvi? A nismo bili mi dozmenjeni? Ni tako, kot zgleda sam projekt ja, za šolomava. Kakšen projekt? A projekt laganja best friendici, a? Ni, nisem tako mislila, no. Si, si. Dajmo se mi malo razkužiti. Tako sem rad.